sva. Torej, slišati je, da imajo domačini precej težav s pijančevanjem turistov. Krajevna skupnost je dala predlog, da bi se gostinski lokali zapirali prej. Kako je s tem, kakšen je bil, kakšna je bila reakcija gostinicov? V mesecu juliju je bila situacija res katastrofalna. Bilo je v določenih ulicah, predvsem tam, kjer so hostli, žal tudi tisti, ki to ne bi smeli biti, nevzdržno, tudi sam sem na eni od teh ulic. In na podlagi vseh pripomb in pritožb krajanov, pa tudi seveda tistih turistov, ki želijo nekako doživeti bled drugače, tako kot bi se ga spodobilo, na podlagi vsega tega je krajevna skupnost predlagala skrajšanje obratovalnih časov tistih lokalov, ki imajo zdaj le večinoma do 3 obratovalne čase, vse do 11. ure. Vendar na koncu smo se skupaj odločili, da zaenkrat probamo še z nekimi drugimi ukrepi. Eden od teh je bil zagotovo zelo koristen in sicer skupen sestanek z vsemi deležniki. Govorim o lastnikih hostlov, z njihove strani žal ni bilo pravega odziva. Predvsem bi bil pravi odziv strani lokalov, strani slovenske policije, strani naših redarjev oziroma medobčinskega inšpektorata in redarstva in strani naše varnostne službe. In lahko rečem, da smo skupaj dogovorili neke korake, ki zdaj le recimo temu pijejo vodo tudi na terenu in je stanje se precej izboljšalo. Seveda pa nas čaka še veliko dela za bodoče. Dogovorili smo se, da nekako v tem smislu potrpimo do konca oktobra. Tam naredimo sestanek z evalvacijo za nazaj in pa z novimi koraki za naprej, kajti naslednjo sezono mora biti in bo drugače. Ste pa omenili, da je zdaj bolj prisotna policija, je to učinkovito? Zagotovo. Ko vsi ti tudi v vinjenem in mogoče še kakšnem stanju turisti, predvsem Irci in Angleži, vidijo uniformo, potem je njihovo obnašanje povsem drugačno. Ni več tistega opitja po ulicah združevanja, ni več dobesedno upravljena potreb in bruhanja po naših fasadah in vrtovih, ampak v tem primeru so nekako bolj kulturni, kljub nekulturnemu stanju, ki ga tiste trenutek doživljajo. Jaz vem, da so mladi, tudi sam sem bil mlad, jaz vem, da je potrebno tudi neko nočno življenje, vendar vse ima neko mejo dobrega okusa, pa če rečem malce sarkastično, zdaj smo že presegli mejo slabega okusa in moramo iti korak nazaj.